Spoštovane, spoštovani, pozdrav in dobrodošli v oddaji Detektor. Pozdrav in dobrodošlico izrekam tudi Andreju Gradišniku, glavnemu direktorju Metal Ravne. Pozdravljeni. Biti glavni direktor največjega podjetja na Koroškem je velika čast. Temu ustrezno je temu prestižnemu delovnemu mestu naložena tudi visoka stopnja odgovornosti do zaposlenih, ožjega in širšega okolja in seveda tudi ali pa predvsem do lastnikov. Andrej Gradišnik je s svojim načinom vodenja uspel napraviti Metal Ravne za uspešno, stabilno in ugledno podjetje, ki funkcionira na zavidljivi ravni. Za navedene dosežke je prejel številna priznanja in nagrade. Zadnja prestižna funkcija, na katero je bil izvoljen Andrej Gradišnik, pa je vodenje upravnega odbora Gospodarske zbornice Slovenije, območne zbornice Koroška. Tudi lokalna skupnost občine Ravne na Koroškem je prepoznala, da Andrej Gradišnik angažirano in uspešno vodi podjetje SI Metal Ravne in mu podelila prestižno priznanje, nagrado občine Ravne na Koroškem. K navedenim laskavim ocenam je potrebno dodati, da je Andrej Gradišnik ljubitelj gora in vrhunski alpinist, ki je kot aktivni alpinist priplezal številne prvenstvene smeri in bil član številnih odprav. Odločilen je bil njegov prispevek, da so se izpolnile 30-letne želje koroških alpinistov po lastni odpravi na enega izmed vrhov na svetu, ki so višji od 8000 metrov. Rezultat prizadevanj je bila uspešno izvedena odprava na 8051 metrov visoki Brod Peak v Karakorumu. 5 članov odprave, med njimi tudi Andrej Gradišnik, je doseglo vrh. Njegovo življenjska spoznanja so zbir poslovno-poklicne poti, gorništvo, alpinizma, knjiga, katero je izdal kmalu po svojem 8000-aku. Strnil je svoje vtise v knjigi, v kateri je dal mističen naslov Sanje. Pa bi vprašal, verjetno bo za marsikoga nenavadno, da vam postavim vprašanje, ki se bo pričelo z naslovom vaše knjige Sanje. Naslov knjige verjetno ni tako naključno izbran. Ne, seveda moram povedati, da dejansko je knjiga povzela neko dogajanje, o katerem sem veliko razmišljal, sanjaril v svoji mladosti. To so bile pravzaprav moje mladostne sanje. Pokazalo pa se je, da so bile tudi to sanje številnih drugih koroških alpinistov. Kar nekaj generacij je sanjarilo v takšni odpravi in seveda na nek način nam je uspelo dosanjati sanje več generacij koroških alpinistov. Sanje, to je splet mistično-psiholoških, filozofskih razglabljanj in seveda, ali ste v bistvu to izbral samo na osnovi teh vaših mladostnih želja, ali ste se spogledoval tudi s temi raznimi misleci, kot so Sigmund Freud, Carl Gustav Jung, vsi ti so sanje razglabljali in jih seveda tudi predstavljali v takšni in drugačni obliki. Ste tudi po tej plati? Jaz moram reči, da nisem razmišljal zelo globoko dejansko o sporočilu sanj, ampak zelo preprosto, pragmatično. Sam sem človek, ki pravzaprav rad sanjam. Najraje sanjam z odprtimi očmi pri belem dnevu, dejansko o stvareh, ki bi v življenju želel početi, doseči in seveda z ciljem in namero, da nekoč te sanje izpolnimo. Ker verjamem, da ni ga lepšega, kot dejansko svoje sanje tudi v praksi doživeti, dosanjati. Ste v svoji mladosti pri odločitvi, katero poklicno smer izbrati, se soočili s kakšnimi dilemami ali ste zgolj sanjali o tem, kar pravite, da živite svoje sanje, skratka alpinizmu, gorah, biti seveda tudi uspešno poklicno kariero? Prav veliko o uspešni poklicni karieri v svoji mladosti nisem razmišljal. Že kot otrok, kot mladostnik sem bil predan goram, to drži.
Je pa res, da sem zelo preprosto nekako sledil logiki družine. Bil sem iz družine, kjer je delal samo oče, bil je zaposlen v železarni. Železarna, že takrat mati fabrika, je bila tista, ki mi je dala štipendijo, mi je omogočila študij in pravzaprav je bilo tisto, ki me je vodilo, da sem se odločil za študij metalurgije. Možnost bodoče službe, štipendija in sem potem pravzaprav tisto najlepše, tiste skrivnosti poklica spoznal mnogo pozneje. Takrat kot mladostnik sem videl fabriko, iz katere se je kadilo, iz katere je hodil oče, od plače tega te zaslužene v fabriki smo živeli in pravzaprav je bilo tisto sporočilo takrat to. Pozneje pa sem videl globlje sporočila same službe in pa dela, ki ga ponuja naša fabrika. Po šolanju ste se zaposlili, kot rečeno, v železarne Ravne. Vstopil ste takrat v veliko železarno Ravne, ampak ki se je predtem silno razvijala in širila, skratka rasla. Kakšni so bili takrat tisti vaši prvi vtisi? So se potrdila vaša pričakovanja ali ste tu dojeli to železarno? Veste, pravzaprav relativno dolgo nisem razmišljal, kaj me bo čakalo v železarni. Upravljal sem študij, ker je pač to bilo moja naloga, ki sem moral upravljati, hodil v hribe in celo nekaj časa sanjaril, da bi postal gorski vodnik. Potem pa v nekem trenutku, bom rekel, kar usodno na mene vplivalo srečanje z enim pomembnežem iz železarne, to je bil kolega Andrej Kokal, ki mi je popolnoma naključno, sva se srečala, začel pripovedovati o poklicu metalurga, o kovačnici, o težkem delu železarjev, o potrebi, da bi to modernizirali. In začutil sem neko ozadje, neko zgodbo, v katere del bi rad bil. In moram reči, da sem že s prvimi dnevi, ko sem stopil v železarno, začutil neko pripadnost, neko zgodbo, neko tradicijo in seveda sem si želel, da bi k temu lahko prispeval. Je pa res, da je pravzaprav začetki mojega dela, da so sovpadali s tistim obdobjem razpada jugoslovanskega tržišča, ki mu je sledilo težko obdobje železarne Ravne, prestrukturiranje, nastal je Metal Ravne in pa eno težko obdobje. Metal je bil takrat seveda v tako tržno težki poziciji, kot tudi, bom rekel, tehnološko-tehnično je bilo daljše obdobje, ko ni bilo investicij. Dejansko takrat v tistem času smo se na tej lokaciji, če tako vzamem, ne samo v Metalu, ampak soočili z nekimi razmerami, katerih nismo bili vajeni, skratka. Bilo je potrebno ugotavljati presežke zaposlene, bilo je potreba skratka odpirati nove trge, ker jugoslovanski trg je pač takrat očitno bil tisti, ki ni več bil zanimiv za nas. Skratka, ste pa povedali, da so takrat dejansko potekale številne reorganizacije, prestrukturiranja in seveda tudi dezinvestiranja. Bi še k temu kaj? Ja, jaz mislim, da je to bilo zelo, zelo pomembno obdobje, saj smo takrat šli skozi tržno in produktno prestrukturiranje. Bilo je zelo pomembno, da smo se usmerili seveda na zahtevne evropske trge, svetovne trge, kamor smo pa lahko šli samo z izdelki z višjo dodano vrednostjo, kar pomeni, da je bilo potrebno tudi prestrukturirati naš proizvodne procese oziroma izdelčni portfolio. Več izdelkov z visoko dodano vrednostjo, orodna jekla, specialna jekla, kar pomeni, da je bil kar velik zalogaj, ki pa nam je pravzaprav skupnimi močmi kar dobro uspel. Po letih teh negotovosti in bolj ali manj uspešnih sanacijah slovenskih železarn je leta 2007 železarna ali pa slovenska industrija jekla dobila novega lastnika, to je tisti, ki je še zdaj, bi rekel, večinski lasti. In vlada je takrat sprejela pač to ponudbo in od te prodaje je bilo kar precej nekih razprav in polemik, pa kako bi vi danes ocenili zdaj to stvar od tisti odločitvi? Ja, jaz seveda zdaj, mi kot zaposleni, menedžment nismo tisti, ki odločamo o lastnikih, niti ne sodimo. Je pa dejstvo, da se moramo v vsakih razmerah znati prilagoditi in delati dobro. In kar je bilo dobrega v teh 10, zdaj že 11 letih storjenega, je prav gotovo to, da smo v tem obdobju intenzivno investirali. Mnogo več kot prej in danes je Metal Ravne
tudi na osnovi odločitev lastnika, novega lastnika, ki je podprl velik investicijski cikl, drugačno podjetje, posodobljeno podjetje, tehnološko na nivoju primerljivih podjetij v svetu, in to pomeni, da dejansko imamo neko dodatno možnost, neke trdne temelje za dolgoročno delovanje, uspešno delovanje podjetja, in jaz z tega vidika moram ocenjevati, da je ta lastnik bil dober. Ni prioritetno pričel jemati dividend, ampak je dal kot prioriteto investicijski cikl in pa spraviti podjetje v boljšo kondicijo. V istem letu, ko je postal ta lastnik, ki smo ga sedaj omenila, je odšel tudi dotedajni direktor Darko Mikec in vi ste postal takrat generalni direktor ali glavni direktor Cimetala Ravne. In ali je bilo to kaj povezano, bi rekel, ta odhod, čeprav je pri vas vaše imenovanje ni bilo nikakršno presenečenje, ker vi ste bil že takrat član uprave, koliko vem, in tudi odgovoren za proizvodnjo. Da, drži. Jaz moram reči, da je bila moja učna doba kar dolga. 9 let sem bil namestnik 4 različnim direktorjem Metalu, kar je bilo zelo dobro, saj sem spoznal dobre, slabe strani vodenja mojih predhodnikov. Mikec Darko, ki je v bistvu bil direktor, s katerim sem bil v zadnjem obdobju, preden sem skupaj s svojimi sodelavci prevzel vodenje, je bil dober direktor, z njim sem rad delal. Takrat smo bila dvočlanska uprava v Metalu in mislim, da smo že takrat zelo dobro začrtali investicijsko prihodnost podjetja in strateški razvoj podjetja, ki smo ga potem skupaj s kolegi res in pa podporo lastnikov izvedli. Tako da jaz mislim, da razhod je bil na nek način tudi logičen. Kolega Mikec je prihajal z Gorenjske, nekako je prišel za določeno obdobje, v nekem trenutku z prihodom novih lastnikov se je odločil, da v bistvu je takrat zapustil podjetje. Prodaja Slovenskih železarn oziroma SIJ se je takrat dogodila in seveda država si obdržala kontrolni delež. Kako to zdaj ocenjujete? Je to ena dobra varovalka ali je od tega kontrolnega deleža tudi kaj koristi, če se tako izrazim? No, jaz mislim, da seveda z vidika države to je bila neka logična odločitev, da vendarle zadrži 25% in eno delnico, da ima vendarle vpliv na morebitne sprejeta strateške odločitve, ki bi lahko bile za sistem kot tak, kot celota slab za državo. Tako da ta odločitev me niti ni presenetila, nekega direktnega večjega vpliva niti niso v tem obdobju kot država izkoriščali. Sigurno pa je to en izmed vzvodov, da je tudi lastnik, nov večinski lastnik, držal svoje zaveze, ki jih je dal ob prevzemu sistema kot takega, kot celote. Metal pa železarna Ravne na nek način ni tu Korošca ali pa tu tisti, ki tu bivamo, ki ne bi kaj poznali zadeve, pa vsak ima neke svoje teorije in vemo, kaj se tam počne in v bistvu, da je to, kot pravite, mati fabrika, ki daje kruh večini ali pa velikemu številu občanov, občank. Ampak zdaj bi vas vprašal takole, ko prihajajo razne ekskurzije, razni poslovni partnerji, kaj je tisto, s čimer vi zdaj v tej fazi predstavite to podjetje ali kaj poudarite? Mi imamo že vrsto let seveda neko predstavitev, katerega sestavni del je ena slikca, kjer prikažemo na to, kar smo najbolj ponosni. To je pravzaprav tradicija jeklarstva v naši dolini. Čez 2 leti bomo praznovali 400 let. To je seveda tako obdobje, ki na nek način preseneti in začudi naše obiskovalce. Seveda iz tega izhaja potem pripadnost naš zaposlenih. Naši očetje so delali v tej tovarni. Mi verjamemo, da imamo, tako kot je rekel en iz mojih sodelavcev, tovarno v najemu. In jo moramo pustiti v zelo dobri kondiciji potem našim zanamcem. Tako da, ko v bistvu obiskovalci vidijo to zgodbo pripadnosti, iz katere izhaja tudi kakovost, saj se znanje prenaša iz generacije v generacijo, vidijo pravzaprav neko varnost
neko zagotovilo, da gre za dolgoročnega partnerja, za partnerja, ki je pripravljen delati bodisi z bodočimi zaposlenimi, bodisi z kupci, dobavitelji na dolgi rok. Nas ne zanimajo kratkoročni učinki, kratkoročni rezultati, ampak dolgoročno usmerjene sodelovanje z raznoraznimi javnostmi in pa zainteresiranimi skupinami. In to je tisto, kar daje občutek varnosti našim partnerjem. Metala Ravne je kapitalsko intenzivno podjetje, skratka, veliko, kot ste že prej omenili, veliko investiranja v opremo, v vse te stvari, ki pač dajajo veliko višjo kvaliteto izdelkov. Sočasno k temu ustrezno je pa tudi izredno pomembna tudi delovna sila. In kakšen je ta odnos znotraj tega, če bi to vzel? Ja. Delež, pa stroškovno strukturo. Če bi gledali seveda mi strukturo, bi rekel, delamo kar nam nekako krivico. Res je, da je to tako z vidika investicij izredno zahtevna branža, kjer je potrebno investirati, ker moraš biti dejansko ves čas v korak s časom, tudi s konkurenco. V Metalu Ravne smo nenazadnje v dobrih 10 letih investirali 180 milijonov evrov. To je velika številka tudi za nas. Tudi sam obratni kapital je potreben velik, da mi obračamo tako visoke obseg zalog, ki ima visoko vrednost. Mi vsak mesec prodamo za približno 18 milijonov evrov izdelkov, zato je potrebna medfaza. Energenti imajo visoko vlogo stroškovnikov. Strošek dela pa predstavlja pri nas približno 16%, kar se zdi glede na stroškovnik niti ne tako veliko, vendar je to izrednega pomena. Dejstvo je, da ti noben obratni kapital, še tako lepa tehnična in draga tehnična oprema ne pomaga, če nimaš ljudi, če nimaš znanja, ki za to opremo znajo delati. Ja, veste, mi delujemo na programu, kjer gre za specifična znanja. Mi smo tako imenovani nišni proizvajalci, kjer je ključni človek. Ti lahko kupiš opremo, vendar je potrebno tehnologijo in znanje osvojiti sam. Finančna poslovna stabilnost podjetja je sigurno ključna, tu je v tem času, v tem nekaj posebej dodati, ampak bilance so oddane, v bistvu poslovno leto je zaključeno in s kakšnimi rezultati, tisti, ki so seveda pol tudi javno objavljeni, lahko predstavite uspešnost minulega obdobja. Ja, prej sem omenil tradicijo železarne, danes Metala Ravne. Seveda to gre za dejavnost in za ljudi, ki v bistvu znajo ali pa reči danes mi znamo premagati vse težave. Dejstvo je, da smo v zadnjih letih v dobri kondiciji. Leto 2017 je bilo za nas uspešno, tako z vidika proizvodnje, prodaje, eno boljših let, vendar to ne pomeni, da se mi dnevno ne soočimo z novimi izzivi. Trenutno imamo odprto vprašanje rasti nabavnih cen. Prodajne cene je potrebno usklajevati z nabavnimi. Skratka, ves čas se soočamo izzivi, ki jih je potrebno reševati in moram reči, da ta ekipa v zadnjih letih to dela dobro in tako smo zakorakali v leto 2018 optimistično, za dobro popotnico lanskega leta, z visokimi pričakovanji letošnjem letu, kar je seveda nujno potrebno, saj če želiš ostajati konkurenčen, moraš biti ves čas v korak z najboljšimi, ne sme se zadovoljiti s povprečjem. Asortiman so specialna jekla, pravite. Zatem je dovolj povpraševanja na trgu. Ja, mi smo nekako postali prepoznani in zelo cenjeni proizvajalec orodnih jekel, kjer sodimo med največje na svetu, v Evropi smo tretji, in pa med hitro razvijajoča podjetja tudi na področju specialnih jekel za zahtevne branže in kupce. Tako da v bistvu povpraševanje na tem segmentu gre za povpraševanje, kjer je manj ponudnikov, kjer, bom rekel, nizkocenovni proizvajalci iz Daljnega vzhoda in drugod teže vstopajo, ker so bariere za vstop višje. Tu je resnično ključna kakovost in pa zanesljivost. Tako da je ta segment za nas boljši, saj mi nismo zelo veliki kot država, kot podjetje, kjer bi lahko tekmovali z masovno proizvodnjo nizkocenovnih, srednjecenovnih jekel. Vaša tržna usmerjenost je izvoz.
Pa bi vprašal, bi vas zdaj eventualna uvedba carinskih dajatev, ki so bile napovedane strani ZDA, prizadele? Koliko bi to vplivalo na poslovanje Metala? Ja, zdaj seveda za nas je trg ZDA in Kanade eden izmed pomembnejših trgov. Bom rekel kar takoj za Nemčijo, ki je nekje z 18% največji trg. V Ameriko izvozimo 15-16%. Seveda je pa dejstvo, da ko smo se soočali z odprtim vprašanjem potencialnih carin, visokih carin, smo videli, da vendarle Metal izvaža v velikem obsegu, skoraj 70%, ki jih mi izvozimo v ZDA, produkte, ki jih Američani sami ne delajo. Kar pomeni, da bi seveda bila to neka motnja, težave, vendar bi najverjetneje večino primerih kupci morali na strani Amerike prevzeti carine, kar pomeni, da je to z vidika Amerike precej nesmotrn ukrep, vkolikor bi tudi Slovenija oziroma Metal ravno ne bil vključen v ta restriktivni ukrep. Če sem razumel, to pomeni, da na poslovanje Metala samo po sebi tu ne bi imeli nekega bistvenega vpliva. Jaz mislim, da manjši vplivi so vedno, vsaka motnja se pojavi, vendar z vidika stabilnosti Metala to ne bi imelo tako velikega vpliva, da bi to resneje zamajalo rezultat podjetja, kaj pa šele samo suvereno poslovanje. Investicijska vlaganja so ključna. Prej ste omenili, da je bilo v minulem obdobju za 180 milijonov, pa še morda čez investicij na lokaciji Ravne. Pa daje te investicije pričakovane rezultate? Je to tisto, kar ali kako bi to? Veste, ravno investicije so tiste, ki so v poslovanju podjetja vedno najbolj rizične. Gre za velike vložke, velike denarne vložke, ki se morajo vračati, če ne lahko resno ogrozijo podjetje. In tudi, ko se pogovarjamo s kolegi v branži, največ poslovodstev je izgubilo službo zaradi zgrešenih investicij. Moram reči, da v Metalu Ravne imamo resnično razdelano in jasno vizijo strateškega razvoja, kar pomeni, da so bile investicije pravilne. Pravilno smo se odločali in tudi ekipe imamo dovolj izkušene, da naše investicije praviloma zelo hitro vračajo rezultate. Mi smo dober teden dni nazaj slavnostno otvorili novo pridobitev, novo peč za termično obdelavo valjanih izdelkov. Ta peč je bila slavnostno otvorjena zdaj, vendar v resnici dela že od 1. januarja. Takoj smo po planu, brez, bom rekel, tako imenovanih porodnih ali zagonskih težav, štartali in dela polno. Je polno zasedena, dela brez težav in moram reči, da smo res veseli vsake pridobitve, vse investicije do sedaj so bile upravičene in se vračajo. Poznano je, da je tule pač potrebna ena stabilna elektrooskrba. V to smer so že tekli razni pogovori z vlado, z ministri, pa da bi investirali in pripeljali na to področje nek daljnovod, ki bi pač bolj stabilno zagotavljal to elektrooskrbo. Pa so tu kakšni uspehi, kakšno je stanje in kakšno predvidevanje, kaj lahko na to rečete? Ja, dotaknili ste se zanimivega vprašanja. Korošci se radi pritožujemo nad slabo infrastrukturo do naše regije in to drži. Seveda v skupnem interesu je predvsem cesta, o tem vemo veliko vsi. Tudi za podjetje Metal je to izrednega pomena, ampak mogoče malo manj pa poznajo vaši gledalci problematiko elektrooskrbe. Dejansko na Ravnah mi nimamo 220 kV voda, pa bi ga taka industrija, kot smo mi in druga podobna podjetja v Koroški regiji potrebovali. Na tem segmentu smo nekako v dogovarjanju tako z podjetjem Eles kot z Republiko državo oziroma državo Republiko Slovenijo in se strinjamo, da je to strateško potrebno narediti. Našli smo zaenkrat ustrezen dogovor, da Metal lahko izvaja svoje srednjeročne investicije, tudi če tega voda še ni. Dejstvo je namreč, da
zaradi stabilnosti omrežja se bi tak vod potreboval. Kar pomeni, da če bomo tak vod pridobili, bo omrežje bolj stabilno in ne bo motnje, ki jo povzročajo naši agregati, ki so veliki porabniki elektrike, in nekako državni prostorski načrt je v pripravi, zadeve potekajo v skladu s terminskim planom, vendar je potrebno to vedeti, da je to dolgoročni projekt in bo potrebno veliko dobre volje, da bo ta projekt tudi v doglednem času realiziran. Ampak zaenkrat je posluh bil, projekt je v začetni fazi podprt. Ja. Metal Ravne dosega tudi izjemne rezultate na področju inovacijske dejavnosti. Pa tudi zdaj sem zasledil v zadnjem obdobju, da je tik pred tem, da zadeva nastane tudi pri uporabi odpadne toplotne energije na pečeh, je v teku in je tu. Ja, inovativna dejavnost je za nas zelo pomembna, ključna. In mi imamo razvit sistem, kjer spodbujamo tako koristne predloge, kot samo ideje, mi jim pravimo iskrice, in predvsem seveda tehnološke izboljšave, ki pa vodijo k neki resni izboljšavi, prihranku. Mi smo recimo v lanskem letu tudi za te predloge, ideje namenili 80 000 evrov, da spodbujamo sodelavce, da v bistvu dajo takšne predloge. Seveda kot energetsko zelo bom rekel, intenzivno podjetje, smo veliki porabniki toplote, oziroma se toplota tudi sprošča. In mi smo že pred leti uspešno izvedli investicijo na naši ultra high power, se pravi elektroobločni peči, kjer izdelujemo jeklo, kjer je praktično le dobra polovica energije bila koristno uporabljena. In zdaj izkoriščamo to odpadno toploto, jo zajamemo in jo uporabljamo za ogrevanje kraja. Del te zajete toplote tudi doniramo lokalni skupnosti oziroma športnemu zavodu za naše športne objekte. In za to investicijo oziroma inovacijo smo dobili tudi kar nekaj prestižnih nagrad, kot je nagrada Taras za najboljšo ekološko inovacijo v Sloveniji. Dobili smo tudi nagrado za okolju prijazno podjetje in tako naprej. V tem trenutku pa imamo ponovno odprt nov projekt, sodelujemo skupaj z Inštitutom Jožef Štefan na mednarodnem projektu, kjer bomo poskušali zajeti tudi odpadno toploto naše peči za ogrevanje gredic v valjarni ali peči in bomo poskušali to toploto, ki jo bomo zajeli, vrniti v osnovni proces in ponovno uporabljati za ogrevanje te peči. Zaposlovanje in kadrovska politika postaja vse bolj zapletena zadeva. Vemo, da neke stvari, ki so bile včasih samoumevne, da smo na trgu lahko dobili kader in to ustrezen kader, zdaj prihaja do drugih zapletov. Skratka, nekateri se iščejo zaposlitve čez mejo ali pa bomo rekli kar v sosednji deželi Avstriji ali pa kjerkoli, in tu nastaja neki kadrovski manjko. Ja, kako ga uspevate reševati? Veste, to je vsebina, ki se z njo ukvarjamo vsa podjetja, vsa delovno intenzivna podjetja po Evropi, ne samo v Sloveniji. Preprosto smo v obdobju, ko industrija dela dobro. Potrebujemo veliko delavcev in predvsem na proizvodnih delih zmanjkuje primernega kadra. Seveda zdaj Metal je v nekem trenutku zastavil dolgoročni ukrep oziroma aktivnosti s tem, da smo skupaj s Srednjo šolo Ravne ponovno vzpostavili program srednje metalurškega tehnika, kjer na nek način z štipendiranjem spodbujamo mlade in jih usposabljamo, da bojo čez nekaj let začeli delati z nami. Kratkoročno to ne rešuje problema. Kratkoročno seveda smo posegli v lanskem letu, dvignili smo plače za dobri 6,5% v proizvodnji. Vendar na koncu tudi dvigovanje plač pomeni samo to, da eno podjetje pritegne delavce iz drugega podjetja, kar pomeni, to ni sistematična rešitev za okolje kot tako. Zato dejansko bo potrebno razmišljati ali razmišljamo zdaj tudi o uvozu delovne sile
ker je pač v Sloveniji manjko tega. Tudi po tem ukrepu smo posegli v lanskem letu. Imamo nekaj sodelavcev že iz bivše države Jugoslavije, ki se dobro vklapljajo v to okolje, takoj ko pridejo k nam, jih začnemo z tečajem slovenščine in skratka jih želimo čim bolj vkomponirati v to naše okolje, ker kratkoročno mislimo, da drugače ne bo šlo. Dobri rezultati so seveda dobra zadeva, izkazan dobiček podjetja je tudi, ampak seveda prej ste tudi omenili, da so se povišale plače v lanskem letu za 6,5%. Ampak seveda sindikati ravno, to je, vidijo kot svojo priložnost, da bi si odrezali večji kos kolača za zaposlene. Skratka, sočasno pa se soočate tudi z pomanjkanjem delovne sile, ker treba kot ste že sami rekli, tudi uvažati neke zaposlene. To je še dokaj zapletena, bi rekel, situacija in težave pri pogajanju z sindikati. V vsakem primeru je to nek normalen, naraven proces, ponudba, povpraševanje, ki na nek način je dejavnost, ki jo moramo kot vodstvo podjetja izvajati, se dogovarjati. Seveda tudi ne nazadnje si želimo motivirane sodelavce, si želimo, da so sodelavci s svojimi prejemki zadovoljni. Je pa dejstvo, da glavno merilo, ki ga mi pri tem uporabljamo, je, da želimo v podjetju Metal Ravne imeti plače višje, kot so plače v naši regiji, višje, kot so v branži, v kateri delujemo. In pa v tem trenutku imamo plače celo višje, kot so povprečne plače v Republiki Sloveniji. Kajti tuje so tisti kriteriji, ki ugotavljaš, a si pozicioniran pravilno. Seveda, narava človeka pa je taka, da si želimo vedno više, vedno več, kar pomeni, da ne moremo slediti vedno željam in pričakovanjem sindikatom, ampak uporabljamo neka merila kot omenjena merila in pa tudi, da vedno sledimo rezultatu. Boljši rezultati pomeni večje variabilno nagrajevanje, slabši rezultati bi pomenili nižje. Je pa res, da v zadnjem obdobju Metal dosega iz obdobja v obdobje boljše rezultate. Ekologija, izpusti, hrup, to so bili problemi, ki so se soočali, bi rekel, ljudje v okolju, v tem prostoru. Kako je s tem, so zadeve v takem obvladljivem stanju, skratka? Ja, zdaj ekologija in pa bom rekel varstvo pri delu, zdravje so dejavniki, ki postajajo zelo pomembni v našem okolju. Ljudje smo vedno bolj osveščeni in se tega zavedamo. Zdaj seveda v primeru Metala Ravne je jasno, da delujemo v skladu z okoljevarstvenim dovoljenjem. Kot veliko podjetje smo podvrženi rednim pregledom, monitoringom. Dejansko Inšpektorat za okolje in prostor, ki deluje v okviru Agencije Republike Slovenije za okolje in prostor, ki pa deluje v okviru Ministrstva za okolje in prostor, so naši redni sogovorniki, tako da dejansko delujemo skladno. Seveda to ne pomeni, da se ne srečujemo z občasnimi problematikami, ker pa je potrebno vedno znova takoj odreagirati pravilno. Nenazadnje podjetje deluje tudi v skladu z sistemskimi certifikati. Bili smo eno izmed prvih podjetij v Sloveniji, ki je imelo tudi okoljski certifikat ISO 14001. Varstvo pri delu ste tudi omenili. Kakšna je tu statistika, ker gre navsezadnje le za metalurško dejavnost? Ja, dejansko je varstvo pri delu zelo pomemben dejavnik. Prva naloga vseh nas mora biti, da ljudje pridejo v službo zdravi in grejo iz službe zdravi. Vseeno je potrebno povedati, da se v naši dejavnosti še vedno pojavljajo tudi poškodbe pri delu. Imamo pravzaprav zelo veliko še vedno ročnega dela. Mi smo nišni proizvajalec, ki pravzaprav na trgu konkuriramo tudi z majhnimi količinami, majhnimi pozicijami, kar pomeni, da pogosto potrebno tudi ročno delo. Je pa pomembno to, da imamo v zadnjih letih vse manj resnih poškodb in da temu poudarku dajemo, v tej vsebini dajemo velik poudarek tudi v okviru skupine kot take. Imamo projekte Znamo varno, zmoremo zdravo, ki vzpodbujajo tovrstne aktivnosti in delovanje posameznika in podjetja kot celote. Od Metala Ravne kot, bi rekel, pomembnega ali največjega
igralca gospodarske, ki niza dobre poslovne rezultate, se pričakuje tudi v lokalnem okolju in vse to, če tako rečem, ta družbena odgovornost. Koliko lastniki v tem primeru dopuščajo, da lahko tudi se poservisirajo te potrebe lokalnega okolja na področju kulture, športa in vseh ostalih zadev, ki je. Zdaj seveda podjetje vodimo domačini, kar pomeni, da seveda tu živimo, se zavedamo tega pomena in eno izmed večjih zadovoljstev nam proži tudi to, da smo se z novimi lastniki uspeli dogovoriti, da dejavnosti, ki smo jih podpirali, preden so vstopili v lastništvo oni, podpiramo tudi naprej. Vse dolgoročne pogodbe, ki smo imeli prej z športnimi in drugimi aktivnostmi, smo ohranili. Nekako zelo dobro sodelujemo z lokalno skupnostjo, z zavodi, šolami in najdemo tudi marsikdaj skupne interese, tako da nenazadnje se dogaja tudi to, da si slovenska industrija skupaj z našim podjetjem in z lokalno skupnostjo ali posamezno inštitucijo izpeljemo kakšno dobro odmevno akcijo in naredimo nekaj dobrega za skupno bivanje naših zaposlenih, njihovih družinskih članov in seveda zaposlenih oziroma prebivalcev ožje regije kot take. Vprašal vas bom tudi potem, ki dokaj, bi rekel, intenzivno krožijo debate ali razprave o razbremenitvi gospodarstva. Sedaj enkrat, bi rekel, celo v tej vlogi, ki ste jo prevzel predsednik območne gospodarske zbornice za Koroško. Kaj vi v tem mislite? So dejansko podjetja preobremenjena in je treba to neka sprostitev ali... Ja, nesporno je dejstvo, da dobra država ustvarja okolje, ki je prijazno do gospodarstva, da daje gospodarstvu konkurenčne pogoje za delo, da lahko gospodarstvo dela dobro in da nenazadnje potem vrača državi, vse to je v interesu vseh nas. Pri nas moramo ugotavljati, da je država, seveda, ki je zelo veliko obetala v tem obdobju po osamosvojitvi, imela kar nekaj zavoženih korakov. Potrebne so bile sanacije bank in podobno, kar stane, državni aparat je drag in ugotavljamo, da seveda so obremenitve gospodarstva velike. Še posebej, ko govorimo o obremenitvi dela. Veste, problem je, vsi si želimo, da bi naši zaposleni imeli visoke neto plače. In ko mi gledamo bruto plača, je visoka, neto izplačilo je nizko, kar pomeni, da bi morali dejansko izboljšati splošne ali pa dvigniti splošne olajšave pri plačah, pa hkrati bi morali paziti tudi na visoko izobražen strokoven kader, ki je mednarodno mobilen. Mi pa poznamo, da imamo v Sloveniji seveda progresivno lestvico in so tam obremenitve še večje, kar pomeni, da s tem zatiramo, bom rekel, ravno dejavnosti, kjer je višja dodana vrednost in potreben tak kader. Nujno potrebna bi bila razvojna kapica. Globalna konkurenca Beller Voestalpine gradi jeklarno blizu Gradca. To je znan podatek, ki ponuja ali izdeluje približno enak asortiment kot pa Metala Ravne. In tu gre v tem primeru za dvojno konkurenco, enkrat bi rekel po asortimanu, drugič pa tudi tam vabljivo kadrovska zadeva za priselitev še nekaterih kadrov, ki smo rekli, tisti visoko izobraženi so mobilni in iščejo pač priložnosti tam, kjer se jim ponujajo boljši pogoji, boljši plačila. Kako se boste na to zadevo odzval ali tudi to smer, kaj razmišljate? Zdaj, definitivno, Beller Uddeholm, ki deluje v okviru skupina Voestalpine, je najboljši, največji proizvajalec orodij in predvsem specialnih jekel na svetu. Investicija, ki ste omenili v sodobno jeklarno, šteje vrednost 350 milijonov evrov. Ogromna številka. Zaključena naj bi bila do leta 2020. To bo res sodobna jeklarna, vendar je zanimiv podatek pa tudi to, da ta jeklarna ne bo povečevala kapacitet, da gre pravzaprav za nadomestno
gradnjo, kar pomeni, da bo nadomestila staro jeklarno. Dobili bojo sodobno jeklarno, kjer bo zminimiziran človeški faktor. Tudi oni se ukvarjajo s pomanjkanjem delavcev in želijo pravzaprav ta riziko zmanjšati. Potrebovali bojo visoko kakovostne kadre, ne bojo potrebovali prav veliko delavcev za proizvodnjo. Tako da z vidika količin mislimo, da niti niso tako nevarni. Z vidika razvoja so pa oni tako ali tako, bom rekel, vodilni in jih mi sledimo. Kar pomeni, predvsem na področju specialnih jekel smo mi kar nekaj korakov za njimi, na orodnih jeklih smo si zelo konkurenčni. Je pa dejstvo, da tako kot mi bežimo pred proizvajalci iz vzhoda, ko oni osvojijo neko vsebino, se mi umaknemo, ker z njimi konkurirati je težko. Tako Beller beži pred nami in na nek način se pred nami umika v še večje specialnosti in tudi zato gradi še bolj sodobne agregate, tako da na nek način nam prepušča prostor tam, kjer mi postajamo dobri, mi smo bolj fleksibilni, bolj prilagodljivi in dejansko lahko konkuriramo na nekem segmentu. Ne moremo konkurirati pa na najbolj tehnološko dovršenih izdelkih, kjer so oni korak pred nami. Je pa dejstvo, da mi jih moramo opazovati, naša strategija je slediti Beller, slediti najboljše. To pomeni tista tako imenovana zdrava konkurenca, ko ni ki vleče naprej. Tako vleče, tako, ki motivira, ki žene. Na lokaciji bivše železarne Ravne, tako imenovano ZGO, je kar precej podjetij nastalo iz, kakšno je to sodelovanje, kako so te odnosi, koliko je tule metal oziroma si metal Ravne, rekel pač tisti, ki koristi tudi če tiste storitve ali usluge ali karkoli z teh strani teh podjetij. Ja, za železarniškim plotom je bilo včasih eno podjetje Železarna Ravne, a ne, ki je potem nekje v 90-ih razpadlo na veliko podjetij in največji seveda je metal. In jaz mislim pa, da kakorkoli ta plot nas je povezal in nas povezuje, imamo skupno infrastrukturo, imamo skupne določene interese in je to sodelovanje ostalo tradicionalno dobro. Seveda z leti so nekatere dejavnosti celo bile ponovno ukinjene, ponovno pripojene Metalu Ravne kot tistemu največjemu podjetju, tako da gre proces, ki je šel v nekem obdobju, v začetku 90-ih v razdruževanje, gre zdaj nekako nazaj v povezovanje. Mi tudi tradicionalno delujemo v okviru zaokroženega gospodarskega območja, kjer imamo neke vrste svoj direktorij, kjer enkrat, dvakrat na leto uskladimo skupne interese. Seveda ta direktorij vodi največje podjetje, se pravi Metal Ravne, in tiste skupne interese na nek način, ki imajo sinergijske učinke, ki so v skupnem interesu, poskušamo koristiti tudi naprej, ne glede na to, kdo je lastnik in kakšno dejavnost kdo opravlja. Kakšen je Andrej Gradišnik kot zasebnik? Prej smo že uvodoma smo vas predstavili, oziroma sem vas predstavil kot ljubitelj gora, vrhunski alpinist, dobitnik številnih priznanj Gospodarske zbornice, nagrade občine, potem tudi zdaj tole imenovanje za izvolitev za predsednika območne gospodarske zbornice za Koroško. Skratka, bi pa vas vprašal še to, v trenutkih, ko ste sam s sabo nekje v steni, pri plezanju, vam zaidejo tudi misli v reševanje nekih nakopičenih problemov, težav, ali ste takrat osredotočeni izključno na tisto početje plezanja, ker to navsezadnje tam napak ne sme biti? Ja, moram reči, da seveda plezanje je v različnih obdobjih imelo različen pomen v mojem življenju. Bilo je tudi obdobje, ko sem zelo malo ali skoraj nič plezal, ker je bila na vrsti takrat res samo mati fabrika, družina, življenjska eksistenca, gradili smo hišo in tako naprej. Vendar seveda z leti to postaja pravzaprav tista dejavnost, kjer napolnim svoje baterije. Namenoma hodim več kot v preteklosti tudi sam ali pa v ožjem krogu, saj vidim, da takrat dejansko odklopim probleme v dolini. Gre za dejavnost, kjer seveda je potrebno biti fokusiran, skoncentriran, takrat v bistvu mi praviloma nikoli ne zaidejo misli v družinske, službene in dolinske druge probleme in se dejansko napolnim z neko drugo energijo, z neko novo energijo, ki jo potrebujem, da potem v dolini se potem spet lahko uspešno soočam z navadnimi vsakodnevnimi problemi,
ki pa na nek način pijejo energijo. Veliko omenjate in poudarjate pomen družine. Pravite, da vam je veliko pomeni, vam je nujno v oporu in pri teh življenjskih opravilih, tako poslovnih kot sicer, ljudje seveda življenjske poti niso neka premica, ampak so, tudi vzponi, padci, pa tudi čas neke težave. Ja, zdaj jaz mislim, da družina je tisti steber, ki pravzaprav ti je v oporu. Lepo je oditi domov, še lepše je priti domov, in če te doma čaka nekdo, ki te ima rad in ki imaš rad ti, je to tisti najlepši občutek. Tako da ja, jaz moram reči, da to srečo imam, da v bistvu imam družino, ki jo imam rad in ki ima rada mene in ki v bistvu mi je pravzaprav res v oporu tudi v težkih trenutkih, s katero se lahko poveselim v dobrih trenutkih, veselih trenutkih, tako da to je po moje pomembno v življenju vsakega posameznika. V vsakdanjih komunikacijah je mnogokrat govora, da rečemo za nekoga, da pa živiš sanjsko življenje, da ima kdo sanjski poklic, nekdo ima zopet sanjsko športno kariero in tako. Pri vas je občutek, kot da se vam je vse združilo v eno skupno zadevo, kajti iz vsega tega, kar smo vas predstavili, kar ste nam predstavili, lahko rečemo, da ste res osebnost, ki je samo potrebno imati vzglede in še zaželeti veliko takšnih uspešnih pa dobrih udejanjanj, kot ste jih do zdaj počeli. Ja, hvala za prijazno misel, vendar jaz mislim, da seveda so tiste sreče skrite v drobnih stvareh in seveda je potrebno gledati življenje s pozitivne strani in potem si v življenju tudi zadovoljen in uspešen. No, še enkrat, redkim to uspeva, kar vam uspeva in vse dobro vam želim. Hvala. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost in nasvidenje.